Pozdravljeni. Čeprav je vse bolj jasno, da je kazenska zadeva Popov za Slovenijo bolj kot ne izgubljena, se pojavljajo novi očitki in protesti nad odločitvijo Mursko-Soboškega okrožnega sodišča, da na zahtevo tamkajšnjega državnega tožilstva zavrne obtožbo zoper pukovnika JLA Berislava Popova. Kaže že, da sodni dosje Popov in s tem tudi agresija JLA, da je dokončno zaprta. Po več protestih in očitkih veteranskih združenj in tudi nekaterih političnih strank je državno pravobranilstvo v imenu Republike Slovenije vložilo prošnjo za vrnitev zadeve v prejšnjo stanje. Tako je namreč obstajala vsaj verjetnost, da se bo že končno sojanje zoper Berislava Popova nadaljevalo. Toda sodnik Branko Palatin je kot predsednik okrožnega sodišča v Murski Soboti, ki je bil hkrati predsednik sodnega senata, v omenjeni zadevi prošnjo zavrnil. Berislav Popov, nekdani polkovnik Jugoslovanske ljudske armade, je na sodišču v Murski Soboti iztržil zavrnilno sodbo. Pri tem sta mu pomagala dva slovenska vojaška sodna izvedenca, Tomaž Pirš in Marko Unger, ki sta bila med vojno njegova soborca na strani JLA. Pa da li poznajete vi Tomaža Pirša in Marka Ungera? Ne poznajem, prvi put sem čuo za njima, da su tvrdili kako jedan od njih dvojice mene zna, ne znam odakle, kako moguće. Ja sam bio i profesor u našem školskom centru, možda i on bio u školi rezervnih oficira ili pri nekim posetama. Čovjek odradio profesionalno ono što se tražilo od njega i njemu i ovom njegovom kolegi, svaka čast na profesionalnosti. Med časniki slovenske vojske, predvsem tistimi, ki so se borili med osamosvojitveno vojno, je po odločitvi sodišča zavrelo. Zgroženi so predvsem na tem, da je državni tožilec Žarko Bejek umaknil obtožbo proti Popovu na osnovi mnen sodnih izvedencev Pirša in Ungerja, ki sta se med osamosvojitveno vojno skupaj s Popovom borila na strani JLA. Sodnik Branko Palatin je na osnovi umaknjene tožbe posledično sprejel rešilno sodbo za Popova. Hočete, da mi kažete, da je bilo to sve skupaj politički dogovor? Ima i toga. Između koga? Šta mislite? Koji između oni koji su rasturali Jugoslaviju s polja, i ovi koji su je rasturali iznutra je bio politički dogovor. A vi to isto znate koji ja, pa zato neću da vam kažem. A to zna i ceo svet. I koje sa zapada vas podržavao i šta vam je nudio i obećavao i šta vam je dao, samo da načnete i da počnete da rasturate državu. Sve do oslobađajuće presude da. Bilo je političko suđenje. I znam, moj prvi advokat koji je umro, tu je u Sloveniji bio, on mi je rekao izvanično da slovenačko pravosuđe radi po nalogu svog političkog rukovodstva. I to se dokazalo sve do ove konačno oslobađajuće presude da je tako bilo. Svuda su bile kvazi pravne konotacije koje nisu imali veze sa stvarnošću. Uzmite presudu na kojoj sam osuđen na 5 godina, pročitajte pa ćete vidjeti kako je bilo pravosuđe slovenačko tada. Nije imalo veze ni sa pravom, ni sa vojskom, ni sa konkretnim činjenicama. Za razliku od ove oslobađajuće, zahvaljujući veštacima koje se temelje na činjenicama, koje su sve lepo dovele na svoj nivo i tamo gdje im je mesto. Po poročanju Požar reporta je Ungar med osamosvojitveno vojno deloval pod istim poveljstvom kot obtoženi polkovnik Popov. Ta naj bi bil med vojaško akademijo JLA celo Ungarjev inštruktor. Tudi Perš med vojno ni prestopil v slovensko teritorijalno obrambo. Tako ravno ta dva sodna izvedenca, zaposlena v slovenski vojski, praktično rešila nekdanjega polkovnika JLA obtoženega vojnih hudodelstev zoper civilno prebivalstvo, med drugim tudi ropanja in žrtev. Ko po vašem seznanju bi moral biti odgovoren za agresiju na jer JLA je bio agresor, mi smo samo branili državu. Niste tako... vi branili državu, vi ste glavni i osumnječeni krivci, vi ste separatisti da. I vi ste bili paravojna organizacija. Vi ste napali JLA na svojoj teritoriji, ko što uradila i Hrvatska, jer vi niste bili priznate ni država, niste bili priznate ništa sve do 8.10. I ne možete da se vadite da ste vi napadnuti da je JLA Srbija, Beograd, Srbija agresor.
Tako, naj povem, da smo v studiju povabili tudi gosta, torej vodjo okrožnega tožilstva v Murski Soboti, gospoda Žarka Bereka in seveda tudi odvetnika obtoženega in oproščenega gospoda Popova, Danila Harja, vendar žal nista želela komentirati in sodelovati v naši oddaji. Zato pa pozdravljam moja gosta. V studiju sta z menoj gospod Ingo Paš, odvetnik in minister v prvi demokratični izvoljeni vladi in seveda gospod Aleš Hojs, predsednik Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve. Pozdravljena. Brden. V prispevku smo slišali kar nekaj težkih obsodb, predvsem kar se tiče agresije na Slovenijo. Očitno je, gospod Hojs, če lahko krvi, z vami začneva, očitno je, da gospod Popov trdi, da je bila agresija na Slovenijo upravičen manevar in da smo paravojna organizacija. Kaj še ne vaš komentar? No, te izjave polkovnika ali generala, ali ne vem, kaj na koncu gospod bil, so pravzaprav res neverjetno škandalozne. Razumljivo je, da gospod govori tako, kot je bil naučen v tistih letih totalitarizma oziroma komunistične nadvlade Jugoslaviji, kajti potrebno je vedeti, da je vojska takrat vendarle bila na nek način država v državi. Torej, bila je zato, da varuje zunanje meje, torej ozemeljsko celovitost Jugoslavije in zato, da vzdržuje komunistični sistem in s tem seveda vse pridobitve tega komunističnega sistema po koncu druge svetovne vojne. Zdaj, gospod seveda ne pozna ali pa noče poznati ali pa tako kot tudi marsikateri general takrat ne pozna ali pa ni želel poznati demokratičnih sprememb, ki so se v Sloveniji zgodile, torej od plebiscita naprej, od volje slovenskega ljudstva do razglasitve temeljne ustavne listine, razglasitve samostojne države. In seveda očitno še vedno živi v nekem drugem svetu. K sreči je takih ljudi tako na Hrvaškem kot v Srbiji, ker mimo grede, ker tam tudi predvsej poslovno delam, z ljudmi veliko sodelujem, te nostalgije tam ni, torej ljudje so tam veseli, da imajo samostojno državo, so pa seveda še posamezniki, kot je tudi on recimo, ne, ki seveda za temi privilegiji, v katerih so v prejšnjem sistemu živijo, nekako jokajo in se jih z nostalgijo spominjajo. Gospod Paš, če dovolite, kot odvetnika, vas sprašujem. Povedal je, da je šlo za politično sojanje, vse dokler ni bila njegova obtožnica oprostilna. Kaj je s tem mislil? To so zelo hude obtožbe. Torej, njegov postopek je dejansko bil politično sojanje, ki pravi, da je slovensko pravosodje dela samo po nalogu svojih političnih šefov. Ja, torej najprej moram seveda povedati, da sem bivši odvetnik, ne? Torej, ker sem sedaj v pokoju. Ne? Torej, pa sem se tudi že kar pred časom nehal z dejavnostjo odvetnika ukvarjati, ne? Ker sem bil potem v vladi in kasneje sem vodil zbornico za zasebno varovanje. Toliko pač v popravek. Torej, glede na navedbe gospoda Popova, pa moram povedati naslednje. Namreč, zavedati se moramo, da je vrsta dogodkov bilo pred to agresijo JLA na Slovenijo. In sicer takšnih dogodkov, ki so pomenili razpad bivše SFRJ. Definitiven razpad. V čem se to kaže? Prvič je do tega prišlo na tako imenovani 13. konferenci Zveze komunistov Jugoslavije. Takrat vemo, da so odšli slovenski predstavniki in hrvaški. Zatem. Vemo, da je bila hrbtenica bivše SFRJ komunistična partija. Komunistična partija se je razšla. To je bil eden od teh vidikov razpada bivše države. Hočete povedati, da komunistična partija še vedno drži v rokah vse veje oblasti, torej tudi pravosodje? Torej, lahko rečem, da so ti vplivi, čeprav ne tako direktni, vendarle navzoči. Zakaj? Zato, ker v
pravosodju in to ni samo moja, to ni moja trditev, torej o tem se zelo jasno torej v medijih in seveda tudi v strokovnih prispevkih diskutira. Torej, in to vidimo seveda tudi na več odmevnih primerih v slovenskem pravosodju, torej, sodbah in pa seveda tudi načinih obravnave, da ne govorim seveda o tem, kdo je v priporu in tako naprej. Torej, sam to ni današnja tema, kajne? Vendar želel sem povedati, glede na navedbe torej gospoda Popova. Namreč, razbitje Jugoslavije je bila posledica predvsem Miloševićeve izjemne diktatorske politike. Mi se moramo spomniti, namreč zgleda, da nam zgodovinski spomin nekoliko peša, da so zamenjali vodstva v Vojvodini, da so da je Milošević zamenjal vodstvo v Črni gori, da je bil Gazimestan tako imenovan, da smo imeli vrsto teh političnih manifestacij, od katerih so hoteli tudi nekatere izvoziti v Slovenijo, ker hvala Bogu takrat potem ni uspelo. Torej, obstajal je popolnoma drug načrt in to je bil načrt Velike Srbije. Jugoslavije v letu 91, pa tudi 90, pa tudi 89 ni bilo več. Obstajala je samo še hrbtenica in to je bila JLA. Predlagam, da si pogledamo vse te odgovornosti, zakaj Združenje veteranov vojne za Slovenijo molči in tudi prav tako Zveza slovenskih častnikov in kdo je bil vse v tistem času 27. junija odgovoren v Gornji Radgoni leta 91. Ladislav Lipič, predsednik Združenja veteranov vojne za Slovenijo in Alojz Štajner, predsednik Zveze slovenskih častnikov, molčita. Oba sta nekdanja načelnika generalštaba slovenske vojske in med osamosvojitveno vojno sta bila odgovorna prav za območje Gornje Radgone. Pa ovde kažu da niste dobili naređenje da zatvorite granični prelaz u Gornjoj i zaposednete ga. To vaši što pričaju, to mogu da obese mačku rep. Suština je ona što je naređeno i što je naređenje spušteno do svakog od nas. A ko vam je to naredio? Jel, negde sam čitala da tražite odgovornost od generala Konrada Kulška koji sada... Ne samo od generala Kulška. Nego? Prvo od vrhovne komande, pa onda od ministra odbrane, pa komande pete vojne oblasti, pa komande korpusa, pa do nas. Ko je to? Kadijević, Milošević, ko? Trifunović, koji je bio vaš nadređeni komandant? I vaš veliki zemlja Kolšek. Kolšek. Jest, i vaš veliki zemlja Kolšek, koji je sedeo na dve stolice i čekao je koja će da prevagne da se prikloni. E, pošto je izgubio i tamo i ovde. Jer zbog svog takvog destruktivnog stava je on opozvan sa dužnosti komandanta vojne oblasti i na njegove mesto doveden Život Avramović. A vi ste ga Slovenci popljuvali. Popov je na prvem sojenju dobil 5 let zapora, na drugem sojenju, ki ga je vodil isti sodnik, pa je torej dosegel zavrnilno sodbo. Ta ubistvo dvoje civila, bila je čak i podignuta obtužnica, koja vas je teretila za ratni zločin proti civilnog. Da, najlakše je sve pripisati ratni zločin i onda ćemo to da se natežemo 25 godina kako se je natezao. I da nije konačno sud u Murskoj Soboti angažuo vojne veštake koji su razjasnili situaciju, ta bi situacija trajala i dan danas. Kako ne možete da prihvatite da je bio agresor JLA sa napadom na Sloveniju? Pa kako mogu da prihvatim da sam bio ja agresor? Ja nisam išao na Sloveniju. Ja sam išao da zaštitim državnu granicu između Jugoslavije i Austrije. Kako ja mogu da budem agresor u svojoj zemlji? Jer se bojite da bi vas mogli zatvoriti? Ne bojim se, nemam razloga zašto. Ako vi tvrdite da ste demokratska i pravna država, a ako su vaše pravosudne odluke pravosnažne i na snazi, onda nemam razloga da se bojim.
Berislav Popov, danes 71-letnik, je sojenje spremljal iz Beograda, kjer živi kot upokojeni oficir JLA. Po sojenju je Popov povedal, da bi se sodišče lahko že prej posvetovalo s temi izvedenci, Peršem in Ungarjem. Da li znate, da je podneta obtužba proti višeg državnog tužiloca, koji je odbacio obtužbe proti vas i Trifunovića, to znači gospodina Žarka Bejaka? Kako to komentirate? Pa, znate šta, o tome bi trebalo malo bolje da budem informisan u čemu se sastoji ta optužnica i tako dalje. Da. Međutim, pošto znam da je u Sloveniji, u slovenačkom parlamentu, je bila žestoka diskusija kad se saznalo da sam ja oslobođen i da su pokušavali da preko mene naplate štetu od Republike Srbije. Da. To mogu samo da tumačim da još usijane glave u Sloveniji, kojih ima nažalost, nikako ne mogu da prihvate poraz koji su doživjeli i sada pokušavaju iz mrtve stvari da pokrenu nešta kako bi dokazali da su oni u pravu, a mi smo agresori, loši, dobri momci, igre bez granica. Hoćete da tražite neku odštetu od države? Ja sam dobio odštetu gospođo iz Slovenije. Zaradi predolgega sojenja pa je bivši polkovnik JLA prijel tudi odškodnino, kar je potrdil tudi njegov odvetnik. Gospod Hojs, vas lahko prosim za prvi komentar. Videla sem, da ste reagirali na besede težko sprejeti poraz, da smo mi kot država težko sprejeli poraz, vojni zločin, agresor, žgoča debata v parlamentu na temo njegove obtožbe in seveda odškodnine. Kaj vas je od tega najbolj prizadelo? Prizadelo, bi rekel, najbolj mu očekirali to, da je gospod dobil odškodnino s to informacijo. Nisem bil seznanjen to, da nas prvič slišim in verjetno tudi slovenska javnost tega še ne ve ali pa, bi rekel, ve zelo ozek krog tistih, ki so prispevali k temu, da je bil gospod oproščen. Zdaj, na take nebuloze, ki jih je gospod govoril v smislu, da smo mi izgubili pa oni zmagali, če bi mi izgubili, bi verjetno gospod Popov danes sedel kje v slovenskih, bi rekel, generalskih prostorih in bil, ne vem, velik spoštovan vojaški general ali pa kaj podobnega. Torej, nedvomno dejstvo je, da so zgubili vojno agresori, to je Jugoslovanska ljudska armada. Bi imel en popravek našega prispevka oziroma tega, kar ste povedali, namreč treba je korektno povedati in pošteno, da je zveza častnikov, slovenskih častnikov, ki jo vodi generalno naš predsednik Aloj Štajner, tako ja. Je vendarle korektno povedala oziroma se korektno opredelila do izvedeniških mnen. Oni so tako, bi rekel, zelo slikovito predstavili to izvedeniško mnenje. Povedali so malo po domači, če rečem, da je izvedenc povedal, da so, bi rekel, gospodje oziroma vojaki Jugoslovanske armade streljali na primer iz Ljubljane proti Kranju, granata pa je priletela v Celje, recimo. Ne? To je bil nivo izvedenskih mnenj. Torej, gospod Štajner se je do tega korektno opredelil zveza častnikov, medtem ko pa res, da gospod Lipič se pa ni kaj pretirano oglašal v tej zvezi oziroma zveza veteranov vojne za Slovenijo, ki bi v tem primeru morala biti najbolj glasna, se ni kaj dosti opredeljevala do vsega. Zanimivo še nekaj po moje. Zanimivo je to, da gospod Popov govori o tem, da je bilo to politično sojenje, torej politično sojenje do trenutka, ko so imenovali omenjene izvedence, na podlagi katerih mnenja so gospoda oprostili. Torej, tudi popoln nonsens nedvomno pokaže na to, da so neke politične povezave oziroma usmeritve. Več kot očitno je, da so te povezave šle iz stare službe državne varnosti. Kasneje lahko povem tudi nekaj o enem od obeh izvedencev. Pripeljale do tega, da je bil gospod kasneje de facto oproščen. Kar se tiče parlamenta, bi povedal tole. Mi smo takrat imeli kar ene dve ali pa tri seje v državnem zboru. Sklican je bil odbor za obrambo, tudi odbor za pravosodje. Takrat je bilo jasno povedano, da je edina možnost, ki obstaja ta, da
Tisti, ki je nekako prizadet in v tem primeru je bil strani državnega sekretarja Ministrstva za pravosodje imenovano za to Ministrstvo za obrambo, ima možnost vložiti zahtevo po obnovi postopka. Takrat je državni sekretar z Ministrstva za obrambo obljubil, da bo to Ministrstvo za obrambo storilo. Po mojih informacijah tega ni storilo, tudi ne vem, zakaj ni storilo, ampak očitno je tudi v tistem primeru šlo za politične laži, ki so bolj kot dejanski razjasnitvi stanja pred 25 leti služile za to, da so zadeve umirile, bi rekel, neko jezo ali pa bi rekel, upravičeno jezo velikega dela slovenske javnosti. Kako pa komentirate dvojno vlogo gospoda Kolška, ki jo je tudi gospod Popov potrdil? No, gospod Kolšek je nedvomno v tem smislu, kot je povedal gospod Popov, želel sedeti na dveh stolih, to je nedvomno jasno. Dejstvo je, da je on agresor bil, dejstvo je, da je on izdajal ukaze, ki so podrejeni v jugoslovanski armadi naročale napad na slovensko ozemlje, torej vojne akcije na slovenskem ozemlju. Res pa je, da je potem, ko je jugoslovanska ljudska armada relativno hitro kolapsirala na slovenskih tleh, torej v 10 dneh je bila poražena, res pa je, da je kasneje gospod Kolšek vlagal, bi rekel, veliko napora za to, da se je prikazal kot nek general, ki bi lahko bil še hujši, ki bi lahko še bolj drastično posegal z njegovimi ukazi na slovensko ozemlje. In če se ne motim, je na koncu celo preživljal, bi rekel, stara leta lepo na slovenskem teritoriju. Tako kot še mnogo od teh, ki so bili agresori, ne vem, zadnjič sem slišal celo podatek, da je celo vojaški tožilec iz procesa JBTZ danes mirno živi nekje tam okrog slovenskih goric v nekih, bi rekel, svojih vinogradih in podobno. Torej, dejansko smo prišli do nekega stanja, kjer se je, bi rekel, ta država, torej naša samostojna država na področju tožilstva, pravosodja in tega sistema, ki naj bi nekako pošteno in pravično obračunal s tistimi, ki so tukaj povzročali vojna hudodelstva ali pa kazniva dejanja, pravzaprav ni naredilo nič. Čisto kratko, verjetno niso upravičeni do prejemanja slovenskih pokojnin, večino njih ne vem, če, tudi... ne vem, če ne, za gospoda Mazija težko rečem, tožilca govorim, kot pa se spominjam, pa je gospod Kolšek celo dobil slovensko pokojnino. Bi rekel, ne me držati za jezik, ker ti ne vem točno, kar nekaj teh generalov je bilo, recimo general Čad, pa gospod Kolšek, general Kolšek, torej nekateri od njih vem, da so bili upravičeni in celo dobili slovensko pokojnino, nekateri od njih pa ne. Gospod Paš, Popov omeni, da to, da je pobil nekaj civilistov, ne gre pripisati vojnemu zločinu. Vojni zločin pravzaprav ne zastara. Ja, torej naj ne bi zastaral. Kaj pa vojna škoda? Ja, torej zastara seveda tudi vojna škoda, torej vojni zločin torej po našem pravu seveda tudi zastara. Torej, pri čemer je treba povedati tako, da je sodišče vezano na, v tem primeru, na kazensko zakonodajo bivše SFRJ. Torej, dejansko je, da so bila ta kazniva dejanja, to se pravi določena kazniva dejanja, torej, takrat je bila zagrožena kazen tudi, torej, smrtna kazen. Tega seveda po našem pravu ni in je seveda treba v tem primeru upoštevati seveda milejši zakon. Tako da vendar pa seveda vsaka kazen oziroma vsaka sodba, če ni bila izvršena, seveda tudi lahko zastara, pri čemer pa ne gre za zastaranje zdaj izvršitve kazni, ampak gre za vprašanje zastaranja kazenskega pregona. Ne, in ki pa se v primeru Popov ni zgodil, ne? V primeru Popov, torej jaz moram povedati tako. Namreč kazenski postopek, obtožba, je bila vložena po 17 letih. 2008, če se ne motim. 2008. Ne, tako. Pri čemer je bila se strani pristojne policije vložena torej ovadba že v letu 1991.
ki je čakala nekje v predalu. 17 let, 17 let je to ležalo v nekem predalu. Pri tem pa je kaznivo dejanje zlorabe znamenja Rdečega križa, ki ga je storil general major Trifunović, ki je oskrboval enote enote JNA, ki so bile takrat že zajete pri Rogaški Slatini, ker jim je pošlo strelivo, niso več imele streliva in so bile obkoljene, je s pretvezo pomoči ranjencem, to se pravi z oznako Rdečega križa, prevažal s helikopterjem tej enoti strelivo, imel je tudi rakete in druga bojna sredstva. To se pravi, to je seveda tudi po prejšnjem kazenskem zakonu SFRJ bilo kaznivo dejanje. To je bilo predpisano kot kaznivo dejanje. Vendar je to kaznivo dejanje v celoti zastaralo, ko je tožilec sprožil po 17 letih ta kazenski postopek in je zaradi tega tudi odstopil od pregona. Torej, resnično se sprašujem, kako je to mogoče? Koliko lahko tukaj sodišče prepriča, recimo, vojaška sodna izvedenca? Ali kaj potrebuješ, da postaneš dejansko vojaški sodni izvedenec, kakor je v primeru Popov, kjer sta izvedeniško mnenje prevagalo in oprostilo obtoženega Popova? Kratko in drnato, prosim, gospod Paš. Ja, torej, sodni izvedenec mora biti seveda resnično strokovnjak in mora seveda zelo dobro poznati vse vojne aktivnosti in seveda mora biti tudi imenovan, to se pravi, po uspešno opravljenem preizkusu. Osebno ne poznam teh izvedencev, ki so bili tukaj angažirani. A možnost okužbe z obtoženim, torej vez med sodnim izvedencem in obtoženim, če samo obstaja sum, je potem upravičeno še? Je nujna izločitev. In sicer to mora predlagati sam izvedenec. Dobro. Predlagam, da si pogledamo, kdo sta pravzaprav sodna vojaška izvedenca v primeru seveda gospoda Berislava Popova. Prosim, režija. Špirš, ki deluje v Združenem sektorju Slovenske vojske za strateško planiranje, in Marko Unger, zaposlen v Slovenski vojski kot poveljnik šole za podčasnike, dva slovenska vojaška sodna izvedenca, ki sta se med vojno borila na strani Jugoslovanske ljudske armade ter do julija 1991, nista prestopila v tedanjo slovensko teritorijalno obrambo na sodišču v Murski Soboti, pa sta ravno njuni mneni rešili zloglasnega Berislava Popova. Ali znate, da je bila vaša obtužnica, ko jo vas tereti za ratni zločin proti civilnih stanovništva, ubostva dvoje civila v Radencima i u Gornoj Radgoni, uništavanje objekta u Hrastju, Moti, Radencima, Gornji Radgoni, kao i pljačku stanova i magacina na carinskim ispostavama? Pročitajte izveštaj vojni veštaka, pa ćete, gospođo, dobiti odgovor i nećete me više pitati takve stvari.
Po navedbah Požar reporta in virov iz slovenske vojske je Marko Unger med osamosvojitveno vojno deloval pod istim poveljstvom kot obtoženi polkovnik Berislav Popov. Še več, slednji torej Popov naj bi bil med vojaško akademijo pokojne JLA celo Ungerjev inštruktor. Tudi Perš, kot rečeno, med vojno ni prestopil slovensko teritorijalno obrambo, naj pa bi se kasneje pridružil hrvaškim vojaškim silam. Ali rekli ste sami, da moguće je da poznajete te vojne izveštake iz kao rezervne oficire? Ja sam oficire. Rekao samo kao mogućnost. Kao mogućnost. Ali nisam tvrdio da ih znam, a to je velika razlika. Pa ako postoji mogućnost, onda zna biti realno da se znate. Ne mora da bude. Mogućnost je pretpostavka. Da. Ali realnost je ono da se mi znamo, a mi, ja ih ne znam. In ravno ta dva vojaška sodna izvedenca, ki sta se med vojno borila na isti strani kot obtoženi polkovnik Popov, sta na Mursko-Soboškem sodišču 25 let po osamosvojitvi praktično rešila nekdanjega polkovnika JLA. Da li znate, zašto se je Slovenija osamosvojila? Ono što ja znam, da. To možda je tačno, možda nije, jer ima više izvora koji daju različite osnove za ocepljenje. Prvo je za stvaranje samostalne nacionalne države Slovenije. Drugo, kao neki taj carinski rat u pitanju naplate carine, uplaćivanju u saveznu kasu i tako dalje. I želja Slovenije kao da se modernizuje i da ide naprijed u odnosu na ostale države, pošto ste vi bili uzor svima u zajedničkoj državi, svi smo se na vas ugledali i govorili kako to Slovenci mogu, pa moramo i mi i tako dalje i tako dalje. A sada se i kod vas pojavljuje u zadnjih 10 godina pitanje šta ste dobili sa tom svojom samostalnošću, koliko vas je koštali, šta ste sada. Nekada ste bili neko i nešto, sad ste ništa. To kažu vaši, ne kažem ja, a to ja sam samo pročitao. Gospod Hojs, vsi smo kar utihnali, torej nekoč je Slovenija nekaj bila, danes smo nihče in nič. Poglejte, to so neumnosti. No, to, ta, mislim, da ta neumnost sploh ni potrebno komentirati. Gre za dejstvo, da če pogledamo nacionalni dohodek, če pogledamo število prebivalcev, smo približno 4-krat bolj uspešni, kot so Srbi v tem trenutku. Da ne govorim vse, kar smo v teh 25-26 letih dosegli, pa oni še vedno nekako stremijo k temu, torej od vstopa v EU, zveza, v varnostno združbo zveze NATO in tako naprej. So odločanja v evropskih ustanovah, biti, bi rekel, država samo z 2 milijonoma prebivalcev je pravzaprav nekaj tako zgodovinsko eminentnega, da je nepotrebno, bi rekel, poslušati nekega upokojenega generala jugovojske, ki dlje kot čez plot Srbije pravzaprav po mojem nikoli v življenju niti videl ni. Ampak meni se di bolj prešljivo to, kar nekako čakamo ali pa smo spraševali že na odbor za obrambo v državnem zboru, pa še vedno nimamo tega odgovora. Torej, kdo je tisti, ki je ta dva izvedenca pravzaprav predlagal, imenoval? Najprej smo slišali, da jih je predlagala Fakulteta za družbene vede in tam so povedali, da to ne drži, da jih niso predlagali oni. Potem smo slišali, da ne bi jih predlagala slovenska vojska, pa smo slišali uradna pojasnila, da tega ni naredila slovenska vojska. Kasneje so nekako spraševali, če je o tem bil seznanjen general Humar, pa tudi o tem ni nič vedel, zgovarjal se na neka elektronska privatna sporočila in tako naprej. Torej, mi še danes ne vemo, kdo je sodišču te izvedence predlagal, torej Mursko-Soboskemu sodišču, in na podlagi, bi rekel, kakšnih referenc so jih v ta postopek vključili. Zdaj, morda je bilo tlele malce več povedano o gospodu Ungerju, prvemu od obeh izvedencev. Jaz imam tlele par podatkov od gospoda Perša, torej ne samo, da je, bi rekel, bil tako kot Popov nekako izobražen v Jugoslovanski ljudski armadi, končal je šolo v Zadru. Kasneje se je zaposlil v službi unutrašnjih poslova Hrvaške, torej v to službo je spadala tudi služba državne varnosti Hrvaške, torej SDV. Zdaj po nekaterih nepreverenih informacijah je delal za SDV. Potem se je pa po nekem čudnem ključu leta 1991 zaposlil v slovenskem uvisu. Si predstavljate kaj takega? Si predstavljate, da je nekdo, ki je delal za KGB, na to zaposlen v FBI-u. Torej, to je res nekaj neverjetnega. No, kasneje je gospod Pirš
skupaj z gospodom Nedeljkom Sofraničem, to je tudi eden od uslužbencev Visa, takratnega, kasneje Sove, pod vodstvom, ali pa bi rekel v trenutku, ko je varnostno obveščevalno službo Ministrstva za obrambo pod Jelkom Kacinom prevzel Marjan Miklavčič, prestopil v varnostno obveščevalno službo Ministrstva za obrambo. Tudi to je precej neobičajno. No, kasneje sta oba dva gospoda zadeva vzela precej resno, predvsem sta zadeva vzela precej resno, zato ker sta se želela nekako znebiti vseh tistih kadrov, ki so bili nastavljeni v času Demosove vlade znotraj teh struktur. Torej, tiste kadre sta tudi neupravičeno obtoževala. Ena od najbolj norih obtožb bila ta, da so tam za dva ali pa za tri notranje agente nekako jih ovadili, če da so angleški oziroma ameriški vohuni. Ta afera je bila potihnjena, kajti mi smo bili takrat vendarle v pristop oziroma počasi smo se nagibali k pristopu v zvezo NATO, zato so morali to afero nekako potihnati. Gospoda Perša so seveda kasneje umaknili iz te službe, dali so ga v Maribor, kjer je v nekako vodu ali pa bil, rekel, eno tistih, katerih prijatelji so vodili prenovo kadetnice. Tudi tam je vaš portal že večkrat spraševal generala Lipiča, da bi rad kaj več podatkov okrog tega, kam je tam, bi rekel, če je in kako je poniknil denar. Skozi to obnovo kadetnice tudi tega še danes nismo nič kaj dost slišali. Dejstvo pa je, no, da je gospod še danes pravzaprav zaposlen v slovenski vojski in da še danes nimamo odgovore na tista ključna vprašanja, ki smo jih, kot sem rekel, podali že pred kakšnim letom pa pol. Ampak po vašem mnenju, kje ne bi sodišče iskalo tega strokovno mnenje z področja teh vojaške taktike? Torej, ali strokovnjaka iščemo v vojaških šolah, torej znotraj neke katedre vojaških ved, imamo pri nas lahko takega strokovnjaka? No, pogledajte, v takem primeru, kot je bil ta, je nedvomno jasno, da bi sodišče moralo takega sodnega izvedenca oziroma vojaškega strokovnjaka najti v tujini. Šlo je za to, da je šlo pravzaprav za oborožen spopad med, bi rekel, agresorjem Jugoslovansko ljudsko armado in republiko bivše države, torej Slovenijo, odporniškimi silami te države, torej teritorijalno obrambo. In naravnost nespremljivo ali pa pravzaprav škandalozno je, da so sodni izvedenci ljudje, ki z isto vzgojo, z istimi vojaškimi principi, z vsemi, ker so se v bistvu naučili v totalitarnem sistemu, razlagajo, kaj je prav in kaj ne. Torej, nedvomno bi sodišče in takih strokovnjakov je, bi rekel, že 50 km čez mejo povsem dovolj v Avstriji, Nemčiji, Združenih državah, torej nedvomno bi mogli najti ali pa bi bilo potrebno najti sodnega izvedenca, ki bi kolikor toliko ali pa bi rekel zelo objektivno ocenil, kaj se je pravzaprav v Gornji Radgoni dogajalo. To, da gospod govori, da tam ni bilo žrtev ali nekaj podobnega, je pa ta druga, bi rekel, laž, ne, tam konc koncev ob vsem spoštovanjem vseh naših teritorijalcev je potrebno povedati, da je ravno v Gornji Radgoni padla prva, če oduzamemo oziroma če odštejemo gospoda Simčika, ki je padel pred začetkom, bi rekel, vojaške agresije, je gospod Svetina prva civilna žrtev v naši osamosvojitveni vojni. Bil je tudi snemalec, tako da je vse to tudi... Bil je snemalec, pokusil ga je Rafal ob tem, ko je dvignil fotoaparat, torej šlo je evidentno za vojno hudodelstvo in dokazi so bili več kot jasni, ampak očitno to ni dovolj za naše tožilce, za naše pravosodje, ki je očitno, to kot je gospod Paš tudi povedal, vendarle v veliki meri prežeto z starimi, jaz verjamem, da tudi udbovskimi kadri. Zanimivo je, da Popov omeni, da obstaja verjetnost, da se poznata. Ne, gospod Popov je na vaše, bi rekel, zelo korektno vprašanje povedal najprej to, kar je v resnici mislil, potem, saj jaz tako to ocenujem, potem pa, ko je ugotovil, kaj je pravzaprav povedal, se je začel nazaj vleč, ne, se je to bilo lepo slišati in začel govoriti o tem, da je on govoril samo o možnosti, da jih ne pozna in tako naprej. Jaz sem prepričan, da enega ali celo oba pozna in je seveda jasno, da bi taki izvedenci takega izvedenčkega mnenja ne smeli izdelovati. Ni pa to prvi primer, ker se vsi ti bivši JNA in oficirji recimo mrzlično branijo, torej držijo skupaj, ne? So zelo enotni, ne? Ko stopijo v bran, en drugemu se ščitijo, a ne?
Te bivši oficiri, generali so zelo enotni, to kot sem prej povedal, zaradi tega, ker dejansko so bili v službi neke države, kjer so oni bili država znotraj države. Po drugi strani so pa zelo enotni tudi na tem nacionalnem, bi rekel, principu. Ne? Tako Popov, Eksentijević in celo vrsto srbskih oficirjev bi lahko našli, kjer je ne samo bivši totalitarni sistem njihovo vezivo, ampak je to tudi nacionalna pripadnost. Ne, vas še vprašam to, pa zasledila sem podatek, da general major Osterman, da je seznanjen za pobudo, da bi lahko kot načelnik se odločil, da slovenska vojska kot inštitucija v zadevi Popov se lahko umešava. Odločil se je, da se ne bo. A pa vendar, o možnostih uporabe izrednih pravnih sredstev bi lahko to storil le načelnik generalštaba slovenske vojske. No, to je nova informacija. Tudi te informacije, moram reči, do tega trenutka nisem poznal. Moja zadnja informacija, s katero sem bil seznanjen, da je to v pristojnosti ministrstva za obrambo, torej ne slovenske vojske. Ukolikor pa dejansko drži ta podatek, da je to pristojnost slovenske vojske in general majorja Ostermana, pa si lahko to razlagam samo z, bi rekel, neizmernim pritiskom na načelnika generalštaba, naj tega ne stori, kajti ne verjamem, da general Osterman, ki je konec koncev osamosvojitelj, torej častnik, ki je sodeloval na slovenski strani v osamosvojitveni vojni, ki je dejansko vse te faze slovenskega častnika prešel do samega mesta načelnika generalštaba. Ne verjamem, da to on sam v že zaradi svojega, bi rekel, nacionalnega ponosa in tega, kar je slovenskemu narodu kot vojak dal, ne bi želel storiti. Gospod Paš, kdo lahko te konkretni zadevi Popov lahko izkaže pravni interes, da se zadeva ne potone? Ja, torej, v bistvu je tako. Torej, ta zadeva, glede na kazni, torej, ki so bile predvidene v kazenskem zakoniku SFRJ, je danes po moji oceni torej, že zastarana. Torej, dvomim, da je možno še sprožiti tukaj kazenski postopek. Seveda je to potrebno mogoče še proučiti, kaj ne, se strani ustrezne pravne stroke. Sam pa menim, da sedaj po 25 letih tega kaznivega dejanja ni več mogoče preganjati, ne oziraje se na to, torej glede na to, da je pač bila zagrožena tudi smrtna kazen, torej, ki pa seveda tukaj ne pride v poštev. Torej, kakorkoli obračamo, zadeva je končana. Bojim se, da je zadeva tu končana. Bojim se. Predlagam, da si pogledamo prispeva, kako si nekdanji poveljnik JLA, gospod Berislav Popov, spominja spornega dneva, torej dogodka 27. junija 1991. Spomnimo, julija lani je Mariborsko višje sodišče potrdilo oprostilno sodbo za nekdanjega generala JLA Vlada Trifunoviča ter razveljavilo obsodilno sodbo nekdanjega polkovnika JLA Berislava Popova in jo vrnilo na prvo stopnjo. Obtožnica, ki jo je na koncu umaknil tožilec Bejek, je Popova bremenila vojnih hudodelstev zoper civilno prebivalstvo, med drugim tudi ropanja in žrtev in na prvem sojenju je Berislav Popov dobil 5 let zapora. Šta mislite, oče, opet obtužba, da vas tereti za ratni zločin nad civilnim stanovništvom? Pa, znate šta? Recite. U usijanim glavama rađaju se svakakve ideje, pa ćemo da vidimo kakva će ta ideja da bude i koliko će da bude demokratska i pravna država Slovenije. Da li se sećate 27. juna kad ste dobili naređenje da krenete i zaposedete granični prelaz Gornja Radgona? Kako se danas sećate tih događaja? Isto kao i onda. A kako je to? Znate šta, to nije izbledelo i ne može da izbledi. To su događaji koji ostaju trajno urezani u pamćenje i jedino možda tu i tamo neki detalj može da se zaboravi. Ali suština i procedura ne. To je ako mislite na to sećanje. Da. A ako mislite na onu drugu stranu, da li je to trebalo tako, da li je moralo tako i tako dalje, odmah da vam kažem da nije moralo tako i da je moglo da se nađe drugo rješenje. Međutim, naše usijane glave na prostoru SFRJ
nisu uspele da nađu rešenje. Da li ste vi, kada ste došli sa vojskom u Sloveniju, da li ste kontaktirali slovensku vlast ili slovensku vojsku? Jesam. Kakav je bio rezultat toga? Pa, ovi što su bili iz civilne zaštite sa kojima sam razgovarao, sa njima je bilo dobro. Sa policijom nula, sa teritorijalnom odbranom crno-belo. A s kime ste razgovarali iz civilne zaštite? Ne mogu da se sad setim te ljudi. Bilo je njih dvojica koji su dolazili, bili su veza između tih oružanih snaga Slovenije, Gornje Radgune i mene. I sa njima smo sarađivali, prenosili zahteve, dogovarali se kako, šta i tako dalje. Dok policija i teritorijalna odbrana nisu se držali uglavnom onoga što je bilo dogovoreno i propisano. Pokušavali su da urade ono što je bilo nemoguće, zato je Radguna i prošla tako kako je prošla, jer su se namerili na one koje nisu trebali da diraju. Eto, to vam je najkraće rečeno. A kakav ste imali dogovor koji se kao slovenska vojska i... Imali smo dogovor takav koji je postignut na nivou Savezne vlade i Republike Slovenije. Na koliko odstojanja da se ne prilazi bliže, da se poštuje prekid vatre, da se poštuje mirno stanje koje je dogovoreno i da se svi problemi rešavaju međusobno dogovorom. To slovenačka strana uglavnom nije poštovala. Gađali su nas snajperom, otvarali su vatru na nas, prilazili su daleko bliže nego što je propisano i tako dalje i tako dalje. Da, ali vaša vojska imala je žrtve. Zašto niste spasili svoju vojsku? Od koga da spasim? Od samog sebe. Spasio nisam mogao svoju vojsku zato što nas je napala teritorijalna odbrana zaštićena civilnim stanovništvom. I zato što su civilno stanovništvo koristili kao živi zid, ali koristili su ga da napada vojsku. A oni su preko njih nas gađali. A pitajte tamo samo u Gornjoj Radgoni koliko je poginulo teritorijalaca. Nije poginuo ni jedan. Poginuo onaj snimatelj Svetina Janez i neki Alois Gauber je poginuo koji se našao tamo da mu nije mesto. A mi smo imali 5 mrtvih, 17 ranjeni i preko 30 zarobljeni. Pa ko je koga napao? I kako ja da sačuvam svoje ljude? Od koga? Od samog sebe. Gospod Paš, krivda za smrt dvih civilista očitno gospod Popov ne prizna. Ne želi prevzeti nobene odgovornosti. Vemo, kdo naj bi nosil krivdo za njuno smrt. Kako pa je iz pravnega stališča, da je sodišče tako pomemben dokaz spregledalo in ga ni želelo upoštevati? Ja, torej najprej bi hotel nekoliko dopolniti svojo prejšnjo izjavo glede zastaranja tega kazenskega pregona. Jaz sem samo na vprašanje odgovoril. Seveda moram pa pojasniti, da je zoper gospoda Popova bil kazenski postopek končan, to se pravi pravnomočno končan, in sicer s tem, da je sodišče zavrnilo obtožbo, pri čemer je torej, seveda sodeloval tudi tožilec, gospod Bejek, ki ni imel zoper v okviru tega postopka nikakršnih svojih predlogov, kljub temu, da mu je višje sodišče v Mariboru naložilo vrsto opravil, ki bi jih moral sprožiti. In je potem, ko je sodišče ob dejansko popolni nedejavnosti tožilca obtožbo zavrnilo, se tudi izjavil, da ne potrebuje oziroma da sodišče naj ne sestavi nikakršne obrazložitve te svoje sodbe. To se pravi, tako da je ta končna sodba zoper obdolženega polkovnika Popova
brez vsake obrazložitve. Torej, to je za mene, torej osebno, dejansko boleče, torej, da se nekaj takega lahko zgodi, če imamo pred samo, pred očmi, vso strahoto, ki se je dogajala v Gornji Radgoni, kjer sta bila, to moram še dodatno povedati, ne samo eden, ampak dva civilista sta bila ubita. In da dam kot primerjavo, na prvi stopni na sodišču na Hrvaškem sta bila tako Popov kot Trifunović obsojena na 15 let zapora. Ja, proces še ni končan. To je, proces je tako, pa še v teku. Dobro, ampak takrat sta bila na prvi stopni, sem rekel, kaj ne, obsojena na 15 let zapora. Pri nas na 5. Pa vemo. In potem oproščeno. Povemo. Ne? Torej, tožilec se sploh ni ravnal po obveznih napotilih višjega sodišča v Mariboru. Gospod Hojs, zanimivo je tudi tole izvedeniško mnenje. V dokumentaciji so iskali ukaz, da naj bi nekdo častnikom in vojakom ukazal, da ne ropajo. Iskanje takšnega ukaza dokumentacije je bilo brezplodno že od vsega začetka, pač taki ukazi ne spadajo v vojaško dokumentacijo. Vendar, višji čin, večja odgovornost. Zopet napaka sodišča ali za nalašč, mislim, iz določenih interesov pač spregledan dokaz. No, poglejte, samo ropanje, ki je kasneje, če se spomnite, šlo celo tako daleč, da so določene slovenske osamosvojitve, nekateri obtoževali tega ropanja, ne samo Radgoni, ampak spomnite se tistega primera Holmec in podobno, zaradi katerega je kasneje celo notranji minister Mirko Bandl padel zaradi takih neupravičenih obtožb, je pravzaprav v tem primeru drugotnega pomena. Pomembno je to, da smo v Gornji Radgoni, tako kot je gospod Paži povedal, imeli civilne žrtve, ne enega več, tako je dva, pa kar precejšno število ranjenih. Imeli smo ogromno materialno škodo, imeli smo napade na civilne objekte, imeli smo napade na sakralne objekte, torej celo vrsto, bi rekel, vojnih hudodelstev, ki jih je povzročil general Trifunović in polkovnik Popov z svojo armado seveda, in da se je seveda zdaj nekako osredotočaš na tisto ropanje, ki je bila konc koncev posledica vsega tega, kar so počeli prej, pravzaprav minoren del. Meni se zdi bolj smiselno, ali pa bi rekel zelo pomembno to, kar je, kot sem že omenil, naredila častniška organizacija, torej Zveza častnikov pod vodstvom generala Steinerja, ki je strokovno, popolnoma raztrgala izvedeniško mnenje. Oni so tam, bi rekel, strokovno analizirali, kaj vse je v tem izvedeniškem mnenju narobe, torej Zveza častnikov z svojimi strokovnaki. In to kaže na to, kako pristransko in nestrokovno je bilo sestavljeno to izvedeniško mnenje. Ker pa je bilo tako, seveda se upravičeno podaja dvom, oziroma to, kar ste tudi sami povedali, o navezavah, poznanstvih z polkovnikom Popovom, o tem, da so nekako hodili skupne šole, bili deležni enake ali pa podobne vzgoje. In vse, kar nekako vodi do tega, kar je na začetku povedal gospod odvetnik, torej, da bi taki izvedenci morali se pravzaprav že sami po načelu nepristranskosti iz takih izvedeniških mnenj izločiti. Pa poglejmo še zadnji prispevek, kako so se svetniki Gornje Radgoni odločili iti vse do Evropskega sodišča. Radgona je leta 1991 utrpela največ škode med vsemi slovenskimi kraji. Članice in člani občinskega sveta občine Gornja Radgona so na predsednika vlade Mira Cerarja naslovili protestno pismo, ker so ogorčeni nad odločitvijo državnega tožilstva v Murski Soboti, ki je umaknilo obtožni predlog zoper Berislava Popova. Ogorčeni so nad odločitvijo tožilca, saj menijo, da civilne žrtve in škoda na objektih v oboroženih spopadih ne morejo ostati nekaznovani. Pod protestno pismo so podpisani vsi člani občinskega sveta, vključno z županom občine Gornja Radgona Stanislavom Rojkom. Dodajajo še, da so za popravo krivice pripravljeni iti vse do Evropskega sodišča.
A recite mi, kako komentirate tu sudsku odluku i u Hrvatskoj i bili ste čak suđeni u Srbiji? Nije obustavljen, nego je definitivno i pravosnažno okončan. Prvo ovako, u Srbiji smo bili optuženi za podrivanje vojne i odbrambene moći zemlje, samo ne znamo koje i kakve. I trajao je proces 20 godina dok nije konačno 2011. Pravosnažno smo oslobođeni i isplaćena nam je naknada za nezakonito pritvaranje. 14 i po mjeseci sam bio u zatvoru, gospođo, tako da ništa, nemoj da se ustručavate. Ceo to svet zna. Što vi mene pitate, ceo to svet zna. A recite u Zagrebu, izvinite, u Zagrebu još traje taj proces. Prvo započeo je ponovo 2014. pa je dve godine mirao, pa je sad ponovo počeo, znači to treba još da se dovrši, a u Sloveniji je trajao 25 godina i sad je ovo okončano. Ako je okončano, a vidjet ćemo, hoće li biti ili neće biti. Glede na to da je bilo u vojni za Slovenijo nekaj 10 mrtvih in glede na to da nihče od Jugovojske za to še ni bil obsojen, sodišče v Celju je celo odločilo, da Jugovojska ni bila v Sloveniji sovražna vojska, se samo po sebi postavlja vprašanje, kdaj bo kdo strani policije in teritorijalne obrambe postavljen pred sodišče in obtožen, da je bil o samosvojitveni vojni za Slovenijo terorist, ki je napadel Jugovojsko. Gospod Hojs, terorist, ki napada Jugovojsko, očitno. Ni vprašanje, kdaj. Dejstvo je, da se to že dogaja. Mi imamo danes v postopku generala Krkoviča, ki je na nek način sicer v civilni tožbi obtožen ravno tega, čež da je delal oziroma izvajal vojaške operacije brez ukazov, da je na nek način bil terorist. Torej, to ne, da je vprašanje časa, to se v Sloveniji že dogaja. Da ne govorimo o tem, da so pravzaprav ključni osamosvojitelji vendarle že bili deležni neupravičenih obsodb, zaporov in tako naprej. Torej, ta diskreditacija slovenske osamosvojitve in njihovih ključnih ljudi pravzaprav v polnem teku. Gospod Paš, vi ste tudi v tej zadevi pri gospodu Žarku Bejku nekako čutite kot oškodovanec in ste tudi kot tužnik. Obdolženec je gospod Žarko Bejek. Ja. Torej, jaz moram povedati tako, člani osamosvojitvene vlade smo prevzeli odgovornost. Prevzeli smo breme za to, da Slovenija doživi svojo pomlad, demokratično pomlad in da se reši te države, ki je razpadla. In tukaj moram tudi to povedati, da v danem primeru ni šlo za spopad v isti državi. V danem primeru je šlo za agresijo na samostojno Slovenijo. To je zelo pomembno in to se seveda tudi pravno spodbija se strani, torej nasprotne strani in tudi samo sodišče je jemalo vojno za Slovenijo kot intern spopad dveh strani. Torej, tu moram seveda jasno povedati, da glede na situacijo, kakršna je bila takrat v razpadli državi, država je bila razpadla in takratni despot Milošević sploh ni imel namena Slovenije napast. To je bila želja oziroma namera generala Kadijeviča. Povejte mi. In Kadijevič je hotel v tem preostanku Jugoslavije oziroma Jugoslavijo obdržati zato, da bi vzpostavil vojaško diktaturo. To, o čemer zdaj govorim, mogoče zveni nekoliko pretirano. Ne.
O tem obstajajo dokazi. Gospod Paš, zakaj ste se odločili za kazenski pregon? Za kazenski pregon sem se odločil zato, ker vse žrtve, ki so tukaj nastale, ker je vse to uničenje Gornje Radgone, ki smo ga mi doživeli, ostalo brez vsakih posledic, pri čemer tožilec ni niti upošteval napotkov višjega sodišča. Pri tem pa moram seveda tudi to povedati, da očitno že od vsega začetka ni imel namena, ne vem, on ali njegovi predhodniki, vsekakor pa tožilstvo, ki ga vodi, preganjati teh hudih kaznivih dejanj. Kajti, še enkrat ponavljam, 17 let se ni zgodilo nič. Menite, da boste lahko kaj spremenili? Ja, ne menim, da bom lahko kaj spremenil. Menim pa, da se bo lahko določena struktura zamislila in da bomo mogoče prišli enkrat do tiste točke, ko bomo pogledali to našo zgodbo. Najlepša hvala, naj zaključimo s to zgodbo. Mi jo bomo vsekakor še spremljali. Gospod Paš, gospod Hojs, hvala vam za obisk. Hvala. Hvala tudi vam za pozornost. Spremljate nas še naprej na Nova24 TV in nasvidenje.